Danes bomo govorila o polivagalni teoriji. Ali mi živijo? Živijo, Sara. Kaj to sploh je, oziroma, bi lahko kaj več povedal o tem? Seveda. Polivagalna teorija govori o načinu, kako se naš živčni sistem odziva na stresorje. Pa mogoče, da malo poenostavim to razlago, kaj to je, zakaj je dobro, da to mečkom poznamo. Če si predstavljamo vsako čustvo, ki ga doživimo, ima vpliv na naše telo. Zdaj, ali je to pozitivno čustvo, ali neutralno neko, ali pač neko zelo negativno, se bo to zelo poznalo na našem telesu. Ne? Uh-huh. In tudi, kaj razlaga ta polivagalna teorija, kako so se razvili sistemi v našem telesu, z namenom, da nas ohranijo nekako žive in zavarovane. Ne? Pa mogoče, da bo lažje razumeti, predstavim to v obliki semaforja, se pravi zelena luč, oranžna in rdeča. Uh-huh. Zdaj, kadar smo v tej zeleni luči, takrat rečemo, da je aktiviran ta parasimpatični živčni sistem. Uh-huh. In takrat smo mi pomirjeni, takrat smo povezani, takrat se imamo dobro, se imamo fajn, se čutimo umirjene, a ne, varne predvsem. In takrat telo se lahko začne popravljati. Dejansko fizično. Takrat telo začne, oziroma prebava takrat nemoteno dela in tudi telo ima energijo, oziroma fokus se preusmeri v to, da popravlja telo. Mogoče si kdaj slišala, v angleščini se reče rest and digest. To si kdaj slišala? Mm-mm. Ne? Ok. No in to je tisto stanje, k kateremu ne bi nekak bi želeli, da smo v tem stanju. Ne? Mm-hmm. Kaj se zgodi, ko se prižge oranžna luč? Kaj se takrat dogaja? Takrat se pa aktivira naš simpatični živčni sistem. Uh-huh. In to je neko opozorilo, to je nek alarm. Se pravi, mi zapademo v neko situacijo, ki je ogrožujoča. Uh-huh. Takrat se nam pa vklopi, mogoče si pa to slišala, fight or flight response. Uh-huh. Uh-huh. Se pravi, beg ali boj. Ne? Uh-huh. To je pa bolj poznano. Ja? In recimo, ne vem, da je ta situacija, ki nas ogroža, to je lahko, ne vem, neka jezna oseba, neka agresivna oseba ali pa neka taka zapletena situacija, ob kateri čutimo veliko neke treme. Ne? Recimo, moramo iti predstavitev narediti pred nekim podjetjem ali pa pred neko množico. Ne? In takrat se telo že se vklopi ta alarm z namenom, da mi postanemo pozorni v smislu, ok, nekaj se dogaja, moramo biti pozorni zdaj. Ne? In te sistemi so se razvili še v pradavnini, ne? Ko smo mi še bili pravi ljudje, oziroma v teh časih smo živeli, ne? In so naslovili tam po savanah razni levi in tako naprej. In ta sistem poskrbi za to, da se v mikrosekundah vklopi in nas pripravi na to, da bomo ali se pač borili, ali pa pobegnili. In mi imamo še danes vse te sisteme, čeprav danes nas ne lovijo levi, ne? Danes imamo druge neke grožnje, ne? Tudi v razmerih doživljamo te grožnje. Ne? Uh-huh. In ja, kako se to fizično pozna, recimo pospeši nam utrip. Z namenom, da dobimo več krvi, oziroma da kri hitreje kroži, s tem dobimo tudi več kisika, recimo. Ne? Uh-huh. Ker da telo zazna, ok, zdaj moram bežati, pravi tudi več kisika, da bom lahko to zdržil. Ne? Uh-huh. Preplavijo nas hormoni, adrenalin recimo. Ne? Uh-huh. Adrenalin nam da uno močno, mislim močno, pač ja, moč nam da, ne? Uh-huh. Možnost, da se v sekundi odzovemo, da se v sekundi skočimo, recimo, ne vem, če si predstavljaš, hodiš in pred tabo se priplazi kača, ne? V sekundi uh-huh. skočaš, a ne? Uh-huh. To je ta odziv, ki je zelo hipen, močen in poskrbi, da preživimo, ne? Uh-huh. In zdaj, če gremo naprej, oziroma, kaj se zgodi, kadar je tega preveč? Kadar je preveč teh stresorjev? Kadar mi konstantno doživljamo ta stres iz dneva v dan? Predvsem v odnosih, recimo. Ne? Dobar, mi recimo ne živimo v vojni. A ne? Ali pa ne živimo v nekem okolju, ki bi bilo zelo nevarno. Ne? Mi tega toliko ne doživljamo. Pri nas bolj doživljamo nek stres v odnosih, služba, obveznosti in tako naprej. Uh-huh. In zdaj, če so ti odnosi nezdravi, oziroma nevarni, se nam bo ta stres konstantno prebujil. Uh-huh.
In kaj se pa zgodi, kadar smo mi predolg časa v tem stresu? Telo je opremljeno super s tem, da mi ta stres ga doživimo in se potem ta stres umiri in se tudi mi potem lahko naravnamo nazaj. Uh-huh. Problem je pa, kadar je ta stres kar takole skozi prisoten in se kar ne ustava. Ne? Takrat pride tudi do izgorevanja, recimo. Uh-huh. Ampak takrat se začne prižigati ta rdeča luč. Uh-huh. To je pa ta popolna neka telesna odpoved. Takrat se vklopi ta dorsalni vagalni sistem, se reče. Uh-huh. In takrat se pa sistem zelo upočasni. Zakaj? V pradavnini je to bilo zato, recimo, mi smo bežali pred to neko živaljo, neko grožno. In zdaj nas je ta žival ujela. Mi več ne moramo pobegati. Preplavi nas strah, preplavi nas občutek nemoči in telo upočasni vse sisteme, izklopi vse sisteme, ki niso nujni za preživetje, recimo prebavo, upočasni nam krvni pritisk. Zakaj? Če nas ta žival grizne, da ne izkrvavimo. Ne? Nekatere živali, recimo, se naredijo mrtve, dejansko zgledajo mrtve, recimo, ne? Uh-huh. In takrat se jim na polno klopi ta sistem in one dejansko obležijo in so, telo se zelo upočasni, metabolizem se upočasni, a ne? Uh-huh. Podobno se z nami zgodi. Sicer mi se ne delamo, da smo mrtvi, a ne? Ampak toliko je preveč tega stresa, da enostavno telo se odklopi. In to uh-huh. potem zgodi, da smo kar konstantno izčrpani, konstantno brez energije, velike težave imamo s prebavo. Uh-huh. Je zelo upočasnjena, metabolizem se upočasni, kile se začnejo nabirati. Nikoli se ne moramo naspati, recimo. Ne? Konstantno je ta utrujenost, ta letargičnost. Zelo značilna je recimo ta mišična nemoč. Počutimo se vedno tako šibke, nemočne. Ne? Uh-huh. Tudi razpoloženje se zelo tako upočasni, umiri. Depresija je recimo en zelo pogosto zvezano stanje s tem sistemom. Ne? Uh-huh. Tako da tukaj lahko mečkaj razumemo, kaj se z našim živčnim sistemom dogaja. In zakaj se zdaj toliko veliko govori o tej neki regulaciji živčnega sistema. Ne? Uh-huh. Zdaj, da mi to zreguliramo, kadar smo v rdeči luči, da bi lahko prišli nazaj do zelene, moramo iti spet nazaj v oranžno in potem iz oranžne v zeleno, če si uh-huh. to predstavljam. Uh-huh. In zato recimo, kadar je nekdo v depresiji, mi ga moramo zaktivirati. Moramo ga spodbuditi k temu, da ponovno najde vir neke moči, vir nekega mogoče boja oziroma obrambe, da lahko spet začuti to, da, je, da se on lahko oziroma ona, da se lahko borijo. A ne? Uh-huh. In tam, kjer se lahko borijo, lahko postavljajo meje, lahko se postavijo zase in to jim potem omogoči, da se lahko dejansko tudi umirijo to stanje, se mogoče distancirajo od takih odnosov ali od takih situacij in tam se potem lahko počasi ustvari prostor za to zeleno luč. Uh-huh. Imaš kakšno vprašanje? Ja, se pravi, če jaz prav razumem, ta rdeča luč je, takrat se mi počutimo, kot da smo zamrznjeni oziroma kot da ne moramo nič narediti in samo smo in doživljamo to tako na nek tak, kako bi rekla, pasiven način. Na tak način, potem pa v bistvu, ko pa v bistvu se to malo umiri, takrat se nam pa sproži spet to, volje po življenju, da se začnemo boriti na ta način. Ja, dejansko smo kot kar neki zombi, a ne? Tako velikrat opišejo tudi klienti, ki to doživljajo. Ne? Uh-huh. Ali pa zelo pogosto disocirajo, se pravi, odplavajo ven iz telesa. Ta občutek je, da kar niso prisotni, a ne? Uh-huh. In včasih to lahko traja leta in leta in leta. Ne? Uh-huh. Imaš kakšen primer drugač? Od klientov? Ja, recimo. Ja, ali pa ja. Tvoj primer. Primer v bistvu, kako sploh zgleda to? Ne predstavljam si čist približno, ko bi to zgledalo, ja. A kako zgleda, kadar si v tem stanju? Tako. Uh-huh. Ok, recimo, če si predstavljamo osebo, ki trpi za depresijo. Uh-huh.
To ni samo neka žalost, ampak je dejansko neka taka močna otopelost, nezmožnost, zamotiviranost, zamotivacijo. Enostavno, kar odpovemo, ne? Je prisotna sicer globoka žalost, tudi, ne? Mi vse lahko nekako funkcioniramo, ampak je to res tako na neki minimalni ravni, ne? In velikrat tako oseba tudi enostavno obleži, ker enostavno nima energije. Sploh telo ji tudi ne pusti, ne? Ker je v tem stanju zaprznenosti. In recimo zdaj, če dobim jaz tako osebo na terapijo, ne? Tam seveda bomo delali na temu, da stvarimo ta varen prostor, da začne oseba govoriti o temu, kaj se dogaja, kaj se dogaja, kaj občuti. Ker kar je pa tudi značilno za to zeleno luč, kar vzdržuje to zeleno luč, se pravi ta parasimpatični odziv, je pa ta naša povezava. To, da se mi čutimo, ok, sem varen tukaj med ljudmi, opazijo me, ker mi smo se razvili v plemenskih skupnostih, a ne? In za nas pomeni biti del skupnosti, to pomeni preživetje. In mi začutimo varnost, kadar se čutimo, ok, imam nekoga ob sebi, ki je name naravnan, ki me opazi, in tam mi začutimo varnost, a ne? Ker smo del neke skupnosti. Tudi na terapiji, recimo, se točno to dogaja, ko oseba končno lahko začne govoriti o teh svojih ali bolečinah, ali zakaj trpi, kako trpi, a ne? Že samo to, da smo mi tam priča temu, osebi že pomaga, da začuti, ok, zdaj se počutam bolj varno, ker me je končno nekdo opazil, ne? Seveda je to bolj daljši proces, da mi pridemo bolj nazaj do tega, da se ta oseba lahko aktivira, da lahko začne meje postavljati, da začuti, ok, jaz se pa lahko borim proti temu, ne? Ali proti tem osebam, ali pa lahko se borim tukaj pri temu, da vzdržujem te meje, ne? Tako da ja, to je proces, ki traja, tudi obstajajo seveda vaje, somatske vaje. Recimo, če smo v tem zamrznitonem stanju nekak, ne? Zelo, zelo pomaga, če bomo mi telovaditi. Neko tako vadbo, ki je intenzivna. Ali je to tek, ali je to mogoče hit vadba, ki je visoko intenzivna, a ne? Včasih tudi pomaga, da se z mrzlim tušem stuširamo. To nas tako v sekundi nas kar strezne ven, ne? Nas kar vrže ven iz tega stanja. Ampak ja, zato je, da recimo telovadba zelo, zelo koristna, ker nam pomaga priti ven iz tega stanja. Zdaj, omenil si, a ne, da se to lahko recimo v odnosih, tudi ko partnerskih odnosih zgodi. Kakšne situacije to morajo biti, da sploh pride do tako močne zamrznitve? Lahko je že v neki taki mili obliki, da partner konstantno prestopa meje in da mi imamo vedno občutek, tako skozi se moram braniti, skozi moram razlagati, skozi se moram namatrati, da sebe nekako zavarujem, a ne? Že tam se dogaja ta stres, ne? Bolj hujši primeri so recimo tam, kjer se dogaja fizično nasilje tudi, ne? Tam je še hujši primer, tam, kadar moški napade žensko fizično, dejansko ženska se ne more tam boriti, ne? Še bolj neki ekstremni primeri, bolj tragični primeri, recimo posilstvo, tam se tudi vklopi prav ta sistema, ne? Zato veliko krat osebe nimajo sploh spomina, kaj se je zgodilo. Tudi zaradi travme, seveda, ne? Ampak tipično je recimo to, da potem take ženske so v tem odzivu zelo dolg čas. In enostavno same pri sebi začutijo, koliko spremembe fizične so doživele, kako se drugače počutijo, koliko več ni isto biti v tem telesu. Ampak to je bolj kaj ne zato, ker se je ta sistem vklopil in kar ustraja tam. A gre tukaj tudi zato, da ti v resnici ne čutiš, čustvo jih ne znaš tudi locirati, kje so recimo na telesu? Ker recimo, ok, mi smo čuteča bitja, čutimo čustva zelo, zelo močno. Pri tukaj, če prav razumem, gre v bistvu zato, da ti ne znaš niti povedati, od kje pride sem, nisi ta pravi. Tukaj je mečkan drugače, to, ker se te sistemi vklapljajo sami od sebe, oziroma mi nimamo vpliva na to. In seveda, če mi ne vemo, kaj se z nami dogaja, zakaj se počutimo na tak način, tudi ne moramo upeljati neke spremembe.
ali pa nekih strategij, ali pa da poiščemo neko znanje, kaj pa lahko naredimo takrat. Enostavno vidim ljudi, ki pridejo v tem recimo rdečem odzivu, pridejo in razlagajo, da so skozi utrujeni, da kar ne morejo nič, da so čisto izgubili motivacijo, da se jim več ne da boriti in da so obupali, tako. To je zelo en tak hiter, ti lahko pove o temu, da so verjetno v tem odzivu. Ne? In kaj v bistvu narediš v bistvu s temi klienti, kako greste potem skupaj čez ta proces, v bistvu, da spet nekako pride oseba nazaj na neko to zeleno stanje? Delamo na večjih nivojih. A ne? En nivo je seveda to, da skozi pogovore, skozi to, da si priča temu, kaj se te osebi dogaja, da ona lahko tukaj začuti varnost, da lahko končno govori o temu. In tudi, da terapeut recimo tukaj da neko tolažbo, uslišanost, razumevanje. Že to zelo veliko pomeni. Drugo pa tudi fizični aspekt, ki je pa povezan z gibanjem. Ne? Ker sem omenil, telo zelo rabi to gibanje, telo rabi premikanje. Tako oseba ima zelo zakrčeno telo. Zakrčeno v smislu, da so mišice dejansko zakrčene. Dejansko niso gibčne take osebe, so zelo tako okorele recimo. Ne? In tudi zelo pomagajo recimo somatske vaje. To si lahko pogooglate ali pa na YouTube je velik enih teh somatskih vaj. Recimo joga je super, pilates, ali pa samo nežen sprehod. Lahko je tudi to neka taka intenzivna vadba. Ne? Ampak za začetek bi prej priporočil nekaj bolj nežnega, kasneje pa pač neko bolj intenzivno vadbo. Ne? Zato, ker je telo toliko zakrčeno, ne? Da mora prav to mečkam popustiti. Tako da že navadno recimo te raztezalne vaje so recimo zelo priporočljive tukaj. Ne? Ker imamo tudi eno tkivo, ki se reče fascija, ki ovija vse naša tkiva, druga, ne, mišice in tako naprej. In skozi to fascijo se pretaka ogromno enih informacij. In dansko zdaj, mislim, ugotavljajo, so ugotovili, da se dansko ta fascija zakrči v telesu in tam ni pretoka ne krvi, ne limfe, ne signalov, ker je toliko zakrčeno, ne, in potem kar naenkrat nas bolijo določeni deli telesa, ne vemo zakaj, zdravniki ne znajo povedati, zakaj tam ta neka bolečina, ne, ali pa zakaj imamo neka vnetja, je pa zelo velikrat povezano to ravno s to fascijo, ki je pa toliko zakrčena, ker smo doživeli tak nek stres, da se telo da v obrambo in ustraja tam. Ja, zanimivo. V bistvu mi je zanimivo tudi to, kar jaz tudi kaj delam s kakšnimi temi puncami, tudi kakšne te vaje pač preko plesa, kako v bistvu se pri tem, ko začnejo recimo odpirati prsni koš, ki mimo grede, ga imamo zelo zakrčen ga in v bistvu je nekako tudi ta povezanost med zaprtim srcem, a ne pa v bistvu zaprtim prsnim košom, a ne neko to togostjo, kako v bistvu kar naenkrat se začnejo in jokati in fulane žalosti pride ven in v bistvu iz te neke, tako ko bi rekla, ja, zamrznjenega stanja, pač pridejo v to, da kar naenkrat bruhne vse ven, a ne, in potem pa je težava, ker je počasih tudi tako intenzivno, da ne vejo, kaj bi s tem. Naš prvi instinkt je, glede na to, da si to že potlačil, da bi nazaj zaprl, potlačil, a ne? Oziroma, ali pa hitro se znebil tega. In kaj lahko takrat narediš? A ne? Prej sem se pogovarjala o tem, kje čutiš čustva, pa bi mogoče se zdaj ustavljati, da bo recimo čutiti čustva, kje čutimo določena čustva in kako iti čez ta proces. Ja, to, kar si tudi samo opisala, kako opaziš, da recimo, kadar se začne odpirati, raztezati, premikati določene mišice, zelo recimo tipično tudi mišice okoli medenice, ne? Se zelo zakrče ob travmi, ne? Sploh pri ženska. In mogoče ženske, če zdaj probajo mečkan premikati boke, oziroma malo kružati z boki, mogoče lahko paze, koliko je vse nekako zakrčeno, nesproščeno. Ne?
Zdaj, kje mi čutimo vsa ta čustva? Ne? Recimo, v terapiji jaz vedno delam s klienti tudi na telesu. Ne? Vedno, zato ker je to zelo nujno. In jih vedno povezujem določena čustva, oziroma jih spodbujam k temu, da jih naučim, kje to začutijo, kje zaznajo. In jih sprašujem o temu. Ne? Tipična vaja, ki jo delam, je skeniranje. Se tako reče. In enostavno jih vodim skozi različne nivoje telesa in jih poskušam tam malo zadržati. Da tudi sami opazijo, kakšen občutek je na določenih delih telesa. Če recimo sam pogledamo področje glave, jih recimo vprašam po tem, ko smo imeli nek pogovor, kaj se tam dogaja? Kakšen je občutek v glavi, okoli glave? Nekateri opišajo, da je glava tako zelo lahka ali pa zelo težka, ali pa da ima tak občutek neke megle, da se ne more skoncentrirati. Eni to napišejo kot napor. A ne? In dansko fizični, mislim, psihični napor, ki ga mi čutimo, se bo zapisal okoli glavo, oziroma izrazu. In torej začutimo, kakor da imamo tako težko glavo, ali pa ko rečemo, joj, prav izmozgan sem, a ne? To je tisto občutek take preveč, preveč je vsega, ne? Kasneje gremo dol na grlo, recimo, ne? Grlo je seveda povezano z izražanjem. In včasih, kadar nam je težko kaj povedati, ker je to, kaj ne žalosti prpete na to, dobimo kar un smok v grlo, ne? Nas kar stisne, kar ne moramo povedati, ne? Tudi tukaj na tem področju se recimo gnus zelo izraža, ne? Spravi, tale predel tudi tukaj okoli pač te slinovke, a ne? Da se nam pa kar slina začne nabirati, tako, želimo izbruhniti ven, ne? To, kar se nam gnusi, ne? In glih včeraj sem imel primerjene klientke, ki so se dotaknila neke zgodbe njene in v bistvu sem zaznal ravno ta gnus, ravno to, da sem prav obračal in sem jo pelil v to in je dejansko zaznala to. Ne? In je prav sama rekla, o, zdaj mi gre pa kar na bruhanje. Ne? Sem rekel, ja, prišla so do enega gnusa, ne, ki se je tam prebojil skozi. Potem recimo tesnoba ali pa globoka žalost se bo pa zelo zapisala tukaj na prstnem košu. Ne? Tisti, ki imajo težave s tesnobo, anksioznostjo, bo je zelo dobro povedal, da jih vedno tišči tukaj na prsih. Vedno ima občutek, da ima prav neko težavor, ali kamen, ali celo tono na prsih. Ne? In takrat tudi težko vdihnejo s polno kapaciteto. Velikrat tudi s klienti preveram, ok, da je vas zdaj globoko vdihant, pa povejte, koliko globok ste res lahko vdihnela. Je prišlo res do 100% kapacitete, a se je nekje ustavili na 60-70%, ne? In tisto vsi, ki je malo tesnobo, bo rekel, ne gre do konca. Ustav se nekje 60-70%. Ne? Tudi globoka žalost se pročuti tukaj. Ne? In je mečkan drugačen občutek. Mogoče je tak občutek neke bolečine, pekoče bolečine. Ne? Imamo občutek, da nas prav trga noter. Ne? To je res tista globoka žalost. Če gremo mečka nižji, na področje trebuha, želoca, da seveda se tudi bes pa jeza se zelo izrazita. Ne? In kadar izdoživljamo velikega besa pa jeze pa frustracije, nas lahko začne prav želodec boleti. Imamo tudi ponovat težave želodcom, ne? Takrat. Strah se zelo močno izrazi tudi na prebavi. Ne? To pa je zvezano s tem živčnim sistemom, ki želi poskrbeti za to, da se mi po domače rečeno izpraznimo. Ne? In kadar oseba doživlja velike ene nevarnosti, velike ene, velike enega stresa, vemo, da rečemo, da prav zvilme v trebuhu, a ne? Prav moram na WC, a ne? En imajo dejansko kronično drisko, recimo, lahko zaradi tega, ne? In dejansko, da pa nekaj ne ugotovijo nekega problema, je pa verjetno psihosomatični problem, oziroma psihosomatsko, a ne? Potem, če gremo še mečka nižje, na področje noge, ne? Da se pa travma zelo izrazi močno. In to v obliki, da nam prav, oziroma klienti tako opisujejo, da mi prav noge zamrznejo. Ali pa imam ful težke noge. Ali pa kar ne moram nogo premakniti. Pa križ, recimo? Prosim? Križ.
Ja, križ je pa zanimivo zelo povezan z tem, da smo nezmožni sprejeti neko odločitev, za katero vemo, da bi bila nujna in dobra, ampak se kar ne moramo odločiti in tam se zelo izrazi ta težave s križom se tam zelo izrazijo. Še hrbet, ki sem prej spustil, tam se pa veliko enih bremen začuti. Zorma, kadar imamo veliko enih bremen nad sabo, ponovadi to zaznamo na hrbtu. Se pravi, boleče mišice imamo zadi, hrbet nas boli, velikrat smo takole naprej, a ne? Usločeni, a ne? Ampak tam jih tudi spodbujem klijente, ki deva se malo razširiti, deva malo razpreti koš, a ne? Včasih jih tudi prosim, da ostanejo, dejansko razgibajo celo telo. In potem, ko se malo sprostijo, nadaljujemo naprej, a ne? Tako da gibanje, nežno gibanje, ples je odličen, ples je res odličen za to, a ne? Seveda pa tudi so nujni te pogovori, se pravi, da imamo mi to povezavo, da se čutimo varni v odnosih. To je tudi ključno za neko ozdravitev. Prosti, prej sem te prekinila noge, če se vrneva še enkrat nazaj na noge. Če si predstavljamo, ne vem, tako opisujem, mi, ki vozimo avto, recimo, ne? In če si predstavljaš, da predstavo zdaj skoči, ne vem, ali neka žival, ali mogoče, ne vem, neka oseba in pritisneš na bremzo, ne? Takrat začutimo prav un občutek, da nam kar noge odpovejo malo, ali pa se začnejo prav tresti, a ne? No, pri travmi je podobno. Travma se prav zapiše v področje noge in takrat, ker smo mi v tej zamrznitvi zaradi travme, ker pri travmi mi začutimo, da se ne moramo boriti proti tem dogodku oziroma situaciji, in gre telo avtomatsko v odpoved. In takrat nam tudi kar noge odpovejo, ne? Tako občutek je, ne? In pri klientih, kjer zaznam prav področje nog, takrat že dobivamo signal, aha, ok, tukaj smo se dotaknili neke travme, ne? Ok. Tudi fizični simptomi, ki se ob temu lahko pojavljajo, to recimo, da te kar konstantno zebe. Skozi si tako zmrzljiv človek, ne? Ali imaš pa zelo mrzle okončine, recimo. Tako da ja, no. Zelo močno je vse. Zanimivo. Ja, ja. Veliko žensk poznam, ki so zelo zmrzljive. Pa rečejo, je to zato, ker imam tako malo podkožne maščave, ampak zanimivo, poznam glih približno toliko žensk, ki pa v bistvu po snegu skoraj hodijo v kratkih rokavih, a ne? Ja. Zanimivo je pa pri teh, ki so pa konstantno v tem nekem simpatičnem žičnem odzivu, a ne, se pravi ta oranžna luč, to je ti zbega in boj, a ne, imo pa zelo vroče. Aha. Ja. Zanimivo. Dosti epično je, da im je vedno vroče, hiter im rata vroče, a ne? Ampak v resnici se pravi, če ti je preveč vroče in če ti je preveč mrzlo, ni dobro, a ne? Ja, mislim, moramo tukaj malo, ne moramo glih podsploševati, a ne, ker seveda ni vse nujno s tem izvezano, a ne, to moramo pozoriti. Lahko so drugi razlogi, a ne, ampak to pa opažamo velikrat, kako se izrazijo določena stanja. To pa je. Zanimivo. In kako v bistvu potem, nekaj si že omenjal, pač se pravi, da potem fizično premigaš telo, ampak je to dovolj, moraš potem še kakšen korak naprej narediti, da spustiš to čustvo, da ga ne potlačeš ali pa, a ne? Ja, obstaja veliko različnih somatskih delavnic, prav na to temo, a ne? Zdaj, ena taka, en vidik tega recimo ples, a ne? Kakor ti opisuješ, da prav dejansko opaziš punce, ki doživijo te neke odzive, ne? Tipičen primer je tudi pri teh, ki izvajajo masaže. Oni tudi lahko včasih pritisnijo na eno točko in bo sprožil, a ne, prav nek čustven odziv v osebi, ki to masira, ne? Kaj sem še govoril? Mame spomen, prosim. Ja, se pravi, kaj je naslednji korak, recimo, ko ti premigaš neko telo, a ne? Ja. Omenil si zdaj somatske vaje, ampak recimo, kako ti
praktično razrešaš neko čustvo. Tako bom reči, tako vprašala, kako ti veš, da si to predelal? Zdaj, da mi lahko to predelamo, rabimo varnost. Ne? In varnost v odnosih, in varnost v naši okolici. Ne? Včasih je težava, ker nimamo te, ne začutimo dovolj varnosti v odnosu. Pa me je že ena velika težava. Ne? In zdaj, če mi nimamo varnih odnosov, se pravi, da mi ne moramo spregovoriti o določenih zadevah in da nismo ob tem razumljeni, pa videni, pa uslišani, ne? Takrat ne moramo zaznati to, da smo vsem varni. Pa čeprav se je nek dogodek zgodil recimo 10 let nazaj in vsem živimo v relativni varnosti, ne? Je pa še vedno v ozadju ravno ta dogodek, ki ni bil razrešen. In ker tam nismo začutili te varnosti, telo še kar ustraja, telo še kar verjame, še vedno smo v tem odzivu, še vedno doživljamo to nevarnost in moramo vzdrževati točno to. Čeprav mi smo pa recimo lahko čisto v nekem drugom okolju. Ne? Vse tipičen primer je recimo vojaki, ki pridejo iz konfliktnih teh zon, ne? In so doživeli tam prav resne boje, pridejo nazaj in jim telo še vedno reagira, kakor da so še vedno tam. Čeprav so v varnosti, a ne? Razumem. Ok, se pravi varni odnosi, potem tudi neko, ko bi rekla, to prepoznavanje čustev oziroma kje se ti kje, kaj, ko bi rekla, kaže. Ja. In pa čutanje samo. Se pravi, to so neke 3 stvari, a ne? Ja, je treba kar tako kompletno delati, ne? Ne samo na eni stvari, ampak to, da mi in psihično in fizično začutimo to varnost, se pravi, radimo delati na več nivojih. Ne? Tudi zato je zagovarjam recimo smer terapije, ki obravnava celotno telo, kot celoto. Ne samo kognicijo, ali pa ne samo telo, ampak oboje skupaj mora biti. Ker ravno tam se pol zgodi ravno ta razrešitev in na fizični ravni, pa tudi na psihični, a ne? Ja, zaradi tega, ker tudi jaz tudi recimo, zdaj veliko je recimo teh smernic, kako se reprogramirati, pa recimo tudi coaching, super, pa veliko se dela recimo pri nekih teh spremembah nekih prepričanj. Všeč mi je pa recimo somatika, zato ker zajema še telo, ker se mi zdi, da dokler ti dejansko, ti lahko razumeš, ampak dokler telo tvoje ne gre naprej, tudi ti v bistvu ne moreš in se ti to vrača potem nazaj. In tudi recimo vse te tudi kronične bolezni in vse to, ti lahko recimo razumeš, pa si ne vem, kako zelo poduhovljen in moder in imaš že v bistvu neko znanje, ampak tvoje telo pa ne razume. Ne? In ja, rabiš spustiti to, kar je potlačeno. Ne? In če v bistvu svoje telo, če ti delaš na prožnosti uma in svojih prepričanj in na prožnosti pač telesa, tako kot si že ti prej omenjal, da delaš neke, ne vem, tudi raztezne vaje oziroma, da res preodpreš svoje telo, tako bom rekla, ne? Daješ potem tudi sebi možnost, da dejansko se premakneš naprej od teh nekih travm oziroma karkoli v bistvu je bilo tisto, kar je tebe zamrznilo v resnici. Ne? Ja, tudi to, kar omeniš to, da se odpremo. Ne? Predstavljamo si, kadar doživimo neko nevarnost, naš instinkt je, da gremo v klopčiča. Ne? Ker tudi s tem želimo zavarovati notranje organe nagonsko. Ne? Mi to nagonsko začutimo in se takole zakrčimo. Ne? In tudi, da telo dobi nek signal, ok, nisi več tam, ne rabiš se več takole boriti oziroma obvarovati. Kadar se mi začnemo raztezati, odpirati, a ne? Jaz temu rečem, delamo velike gibe na ven, takrat dodamo nek signal telesu, ok, v redu je, varni smo, lahko se razširimo, lahko smo spet odprti, lahko damo rame nazaj, lahko zadihamo spet, ne. In je to nekaj, kar je treba kar večkrat ponavljati, pa redno ponavljati, da telo res pridobi nazaj ta občutek, ok, smo na varno.
Ja, vaditi zavedanje telesa, ne? Tako to se mi zdi, da še zmeri je šele zdaj, mogoče se mi zdi, da spet prišlo nekako v zavest ljudi, da rabi tudi na tem delati. In tako vidim tudi recimo, se to se vidi, ne? Recimo pa sploh pri našem narodu, ne? Pri Slovencih, ta zgornji del kukor da je odrezan od spodnjega dela, se pravi, ni neke gibljivosti. Ne? In tudi vidim ljudi, ki se ukvarjajo recimo ogromno z duhovnostjo, ampak njihovo telo je pa tako kukor en kol. In to ti že zelo veliko pove, ne? Da ti mogoče tukaj si povezan mogoče duhovno v glavi, ampak tvoje telo pa ni tam še, tako da to je tudi ena taka stvar. Ja. Je, velikrat tudi, da proklienti opiše, oziroma tudi jaz opazim, koliko sta glava pa telo neusklejena. In tudi oni recimo velikrat, ne vem, jaz recimo povem, probam opisati neko dogajanje, oziroma če sem prav razumel, ali pa podati neko razlago in rečejo, ja, se jaz to vse razumem, ampak, on ampak je Telo mi ne pusti, da to spustim, da grem naprej. In tukaj je ta razkorak, tukaj je ta neusklajenost. Ne? Oni vse razumejo. Ne? Telo je pa tisto, ki pa ne razume. In je treba tudi mečkaj drugače potem delati na tem. Popravno delamo s tem, da začnemo zaznavati, okay, kaj se z mano sploh dogaja. Kako diham. A diham zelo plitko, a diham globoko, umirjeno. A sem tukaj prožen v ramenih, a sem zakrčen, ne, tako. Da začnemo to zavedenje graditi za telesom, o telesom. Super. Ja, se strinjam za sem, kaj še povedal. Super, hvala, Admir. To je za enkrat to. En lep dan ti želim. Enako, hvala.